Mislim, da je to ena res izmed največjih pridobitev v zadnjem letu za mesto Maribor. Prve selitve varovancev nekje načrtujemo v prvih dneh sedaj meseca februarja, tako da mislim, da bomo štartali tam nekje okrog 10. do 15. v prvi polovici meseca vsekakor. Ceniki so pripravljeni, tako da vse zainteresirane vabim, da se oglasijo na našo službo pri socialni delavki, kjer bodo dobili vse potrebne informacije. Izhodiščna cena oskrbnega dne v naših nadstandardnih sobah je 23,35 evra na dan. Stanovanj v sosednji stavbi je 30, namenjenih 48 oskrbovancem. Sob v domu je 48 enoposteljnih in pa 51 dvoposteljnih, tako da skupaj 150 ležišč za naše oskrbovance. Ni dovolj zmogljivosti, zato smo se odločili, čisto poslovno odločitev občine in nedočinskega stanovanjskega sklada je bila, da zmanjšamo čakalne vrste in da dvignemo kvaliteto življenja teh oskrbovancev v teh naših novih domovih. O tem se sve lahko sami prepričate, da je za kvaliteto življenja v tem domu na maksimalnem nivoju poskrbljeno. Jaz upam, da bodo tudi nove zaposlitve in tisti dobili takšno priložnost, ki bodo znali tudi z enim občutkom do soljudi ustvarjati dobro vzdušje in pozitivno energijo v tem domu. Pa še tako smo zanimene, preseneča, ali ste ga pričakovali za sobe? Nič me ne preseneča. Mi smo vedeli, da je čakalna vrsta dve leti in da se ta dom v dveh ali v treh dneh napolnil. Kar pomeni, da je potrebno še iti naprej in še en takšen dom zgraditi. In to bomo tudi zgradili, ne glede na to, kdo in na kakšen način vlaga ovadbe proti aktualnemu županu in ljudem, ki kakorkoli stojijo ob njem. Ali vi kot predsednik stranke upokojencev pozdravljate takšno otvoritev? Na vsak način in smo veseli vsake take nove pridobitve, saj vemo, da se prebivalstvo stara, da se je način življenja zelo spremenil, tako da mladi praktično nimamo časa za starejše, zato je nujno, da imamo takšne domove in sem zelo vesel, da tukaj v Mariboru lahko vidim tako modern, sodoben dom. Jaz sem prepričan, da se bodo starejši v Mariboru v tem domu zelo dobro počutili.